Lepo pozdravljeni vsi skupaj. Danes sem v družbi Branka Miličeviča, predstavnika SIQ Ljubljana. Branko, živjo, dobrodošel. Živjo, pozdravljeni še z moje strani. Živjo. S Slovenskim inštitutom za kakovost in meroslovje sodelujemo že vrsto let. Mislim, da se predstavljate skoraj na vseh naših dogodkih. Podjetje Palsit pa je pri vas tudi certificirano po ISO standardu 27001. Branko bo jutri predaval na konferenciji InfoSec Expo, katera bo zaradi nastalih razmer letos prvič organizirana online. Predstavil pa nam bo stanje informacijske varnosti v letih 2015 do 2019 s predstavitvijo kritičnih ranljivosti v organizacijah. Branko, meniš, da so podjetja v nastalih razmerah izpostavljena enakim tveganjem kot v času pred epidemijo? Ja, vsekakor. Mislim, številna podjetja so morala v razmeroma kratkem času spremeniti ustaljene načine komuniciranja interno in navzven, dostopa do informacij in tudi delovnega okolja, delo od doma, oddaljeni dostopi, orodje za skupinsko delo. Pospešena digitalizacija je površino kibernetskih groženj še dodatno povečala in razpršila. Dodatni izzivi se pojavljajo centralizacijo varnostnih politik, obvladovanja oddaljenih dostopov in utrjevanja delovnih postaj zunaj imenovanega varnega okolja organizacije. Zdaj, krajši čas prilagoditve, značilno za agilna podjetja, pa ni nujno pokazatelj enako učinkovitega upravljanja informacijske varnosti. Prej nasprotno. Če navedem primer, digitalizacija procesov, online ponujanje storitev oziroma izdelkov, prehodi v oblak. Bistvena komponenta takšne digitalne preobrazbe je ustrezna strategija kibernetske obrambe, ki vključuje tudi neodvisno preverjanje njene odpornosti in ne samo finančni oziroma funkcionalnostni vidik poslovanja. Ali slednje pomeni tudi več prostora za motivirane hekerje? Absolutno. Kreslin v enem znanem komadu pravi, ker sovražnik ne spi. Enako velja tudi za novo nastale razmere, ki jih s hekerji s pridom izkoriščajo. Statistika pojavnosti phishinga še vedno je number one attack delivery vector, ali pa če omenim na primer ransomware napad na pogodbenika, ki zagotavlja informacijsko podporo ameriškem nuklearnem arsenalu, ki se je zgodil pred nekaj dnevi. Katero od področji tvoje ekspertize, namreč znan si po specializirani skupini izkušenih pentesterjev, posebej izpostavil? Ja, mislim, poleg ustaljenih storitev varnostnega preverjanja informacijskih tehnologij, vse več pozornosti namenjamo zmogljivosti oziroma sposobnosti organizacije zaznavanja in odzivanja na varnostne incidente. Vse bolj pogosti so odmevni napadi na korporacije, vladne ustanove in ponudnike storitev. Naprimer, zadnji napad na avstrijskega ponudnika mobilne telefonije, ki se posledic napada zavedajo šele po nekaj mesecih od dejanskega vdora v navidez nepomemben ali pozabljen sistem. Tu pa se poti motiviranemu napadalcu dejansko šele odpro. Dobra novica je, da lahko organizacije danes svojo kibernetsko odpornost tudi preverijo s tako imenovanim red tim kibernetsko vajo, merjene sposobnosti organizacije, da tak poskus bodi si prepreči ali vsaj zazna in se ustrezno odzove. In ali drugače, na katerih področjih ste trenutno na SIQ Ljubljana najbolj zasedeni ali pa vas utečeno stanje upravičeno najbolj skrbi? Nekako vidimo odpiranje bančnih storitev tretjim ponudnikom. Cilj je sicer plemenitenje storitev, kar seveda na glas pozdravljamo, vendar ne za ceno varnosti, tukaj imamo v mislih predvsem PSD2 standard, in pa ne pozabimo tudi na nosilce bistvenih storitev oziroma ponudnike kritične infrastrukture,
ti se odpirajo za voljo optimizacije in s ciljem o hitrejšem odločanju, industrija 4.0 in pa na spletno povezane sisteme, mobilne, cloud, provisioning, big data analitika in pa zasebnost, ne nazadnje. Dobro je. Branko, hvala za ta pogovor. Vabljeni torej jutri na predavanje SIQ Ljubljana na InfoSec Expo konferenco. Začnemo ob 9:00 zjutraj. Tako da udeležba je brezplačna, tako da še vedno se lahko prijavite na infosecexpo.palsit.com. Vsem skupaj želim lep dan, naj vam dež ne pokvari razpoloženja, napoved je lepa, tako da jutri bo sonce in vidimo se jutri online. Adio. Hvala, vidimo. Adio.